spoštovane Savinčanke, Savinčani in okolišani. Prav bi bilo, da bi v Ljubljani v parlamentu imeli človeka, ki na Trojanah ne bi pozabil, odkot prihaja. Sem Jože Krulec, član Slovenske ljudske stranke in kandidat na prihajajočih volitvah. Z svojim dosedanjim delom sem dokazal, da znam in zmorem pomagati ljudem v težavah in stiskah. Zavzemal se bom za varno, lokalno in gospodarno državo, predvsem pa za ljudi iz domačega okolja.